Problemi z akacijo. Kar nekaj težav imam danes, predvsem z akacijo. Niti tega ne vem, kako v resnici izgleda. Vedno pozabim in kakšen je njen karakter, kaj se bo zgodilo, ko se bom obregnil obnjo pokrit s papirnato čelado, narejeno iz današnjih časopisov. Vse se krivi danes. Je bilo nekaj časa sonce, zvečer mraz.